Sasserman. Še enkrat. Jo, bi se pa na začetku zahvalil organizatorjem, da sem se danes prvič počutil kot Ronaldo, ki sem zanič bral, da je plačan 100 evrov na minuto. Meni so dali takoj, ko sem prišel, fen v roke za 40 evrov. Tako da za sekundo za 40 evrov je čisto redo. Jaz moram povedati, zanič mi je crknul Facebook za cel dan in sem se usedil s svojo družino in moram reči, da so kar zanimivi ljudje, no. Brat je vmes doštudiral, ni objavil na Facebook, pa nisem vedel. A malo odmeva tlele mikrofon? Mal. A se sliši v redu vsem? Dobre. Superca. Sam da mi je nekakšen kapnik na glavo padel. No. Zanj sem šel malo v shopping in sem gledal malo te, recimo, meni je ali me zebe, ali pa mi je vroče. Videl sem, da prodajajo tudi tele prehodne jakne, ker mi sploh ni jasen, ali te zebe, ali ti je vroče. V mojem življenju so bile prehodne samo ženske, prideš, nategneš, stegneš, nobena ni imela te jakne. To je bilo smešen, pa ni. Drugače, ja, snemam rad tudi skrite kamere, ampak sem videl, v teh skritih kamerah je zoparen, ker moraš, če se ljudje ne strinjajo, da jih ti objaviš in moraš zakriti obraze in pol ni toliko smešen. In sem se zdaj odločil, da bom snemal sam še z muslimankami, ker one se že same zakrijajo. One so že zutri po moje v postelji, takoj pripravljene. Shoot me. Znam se to razmišljal, muslimanke sploh nosijo šal in če ga nosijo, ga nosijo od spredi, ga nosijo zadi. Tako je zanimiva. To je smeh od težkija. Iz Indonezije ga je prinesel. Danes sem zmišljal malo teh reklamah, ko so recimo Spar, dobro zame, potem recimo Mercator ima najboljši sosed. Bi bilo zanimivo, če bi te reklame recimo en drug se spomnil, da bi bilo recimo Petrol, dobro zame, ali pa recimo Hofer, najboljši sosed, ali pa recimo Agip, ceneje ne gre. Kupiš 2 litra, dobiš 3. Drugače rad tudi filme gledam, predvsem porniče, no, priznam. In zanj sem si predstavljal, kako bi Janković recimo zgledal v porniču. Recimo bi imel tako svojega Jurčka. Jurček, de? Dej malo bolj skupi te noge, dej, no, da bo bolj usko, ne? In on bi imel tako trenerko, bi imel sam na sredini eno lukno. Dej malo te žepe ven, da vidim, da si brez pare. Ker jaz najlažji jebam vune, ker nimajo nič, ne? Hvala. Zdaj sem gledal interpretacijo od Klemens Slakonja. Ste gledali v Zajana Plestenjaka? Noben ni gledal, pa 300 tisoč ogledal, zanimiv. Kje so oni ostali? No, mi je uno za čof, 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 to tam. A niste nič gledali? A pol te šale ne bom povedal. Pol je bilo to vse za danes. Hvala.